Živijo, kot ste že slišali, bomo danes delali nov komad in sicer od Perota Lovšina Hiša nasproti sonca. Najprej bomo komad razdelali torej po akordih, kitica, refren in z metronomom, potem pa bom zraven originalnega komada upočasnjenega na koncu še igral, da vam bo lažje. Torej, na začetku komada, ko še ni bobnov, so samo vokali in kitara, imamo menjave iz G-ja na C in nazaj na G. To naredimo štirikrat, potem pa se z bobni začne refren. V refrenu imamo akorde naslednje, torej C-dur, G-dur, ponovno C, G, C, G, D-dur, G in še enkrat D. Potem pa naprej kitica, je pa iz G-ja, torej C, G, C, G. Ne bom kazal. Zraven sola pa igrate enake akorde, kot so v kitici, torej G-dur, C, G in potem se naprej do refrena, ko smo potem spet pri C, G, C, G, C, G, D in G. Sedaj pa še komad z metronomom. Metronom imam naštiman na 50. In najbolje, da kar začnemo. Zdaj pa v refren. 2, 3, 4.